tem oživitvi, ne, tega bolševizma in to naprej, da pravzaprav ti levičari, ti novi komunisti ali kakorkoli, novi stari, ki govorijo o tem, da pravzaprav da nekak kapitalizem sploh niti ne definirajo, da pač vse, kar je zlo, postavljajo v ta okvir in temu nasproti čisto nereflektirano postavljajo neko utopično rešitev, ki je že zdavni za nami. S tem se sprašujem. Pa zdaj se sprašujem, a ni nekaj podobnega recimo s Kitajsko? Ne? Mislim, da imamo nek podoben mehanizm ozadja, ta strah pred Kitajsko, ne? Zdaj pa merjenje s Kitajsko. Zdaj, jaz se popolnoma strinjam s tem, da v ekonomskem smislu je Evropa, verjetno tudi Amerika, že izgubila boj s Kitajsko. O tem, zato ker, zaradi različnih razlogov, prvič oni imajo neko voljo, še pač tam je nek ogromna nacija, ki ne bomo šli v to, ampak moje vprašanje je, zakaj bi se mi sploh merili s Kitajsko na tem področju? Ne? Zdaj, a ta, to, da smo izgubili ekonomski, recimo, boj, sej, Amerika recimo je že pred tem izgubila ekonomski boj z Japonsko na nek način. Zdaj, Japonska je petkrat manjša, pa ne vem, sedemkrat od Kitajske in se to ni toliko poznalo v teh geostrateških interesih. Meni se tukaj postavlja neko drugo vprašanje. Ne? Zdaj, če govorimo o tej perspektivi naprej, ne? Zdaj, jaz ne vidim v kitajski, sploh pa v kitajski zgodovini in kulturi, neke posebne nevarnosti ekspanzionizma. Ne? Znani so recimo, pač znan je tist primer kitajskega ladjevja iz 15. stoletja, ko so šli pač ogromno ladjevje z nekim pač rahlo fantastično usmerjenim cesarjem, so šli pač po svetu, a ne, in so prišli do Indije, no potem je tist cesar umrl in se je celo ladjevje vrnilo nazaj, ne, pač tam nekje v Šangaj, pač v matično pristanišče in naslednji cesar je poždal celo ladjevje, ki bi lahko pred Kolumbom osvojilo svet, ne? Zato, ker je pač hotel prekiniti z vsem, kar je njegov predhodnik pač počel. No, ampak to je neka epizoda, to so drugi časi. V kitajski kulturi in civilizaciji, ne da bi jaz to idealiziral, več od tega, verjetno jaz osebno nisem bil na Kitajskem, ampak pač pričevanja ljudi, ki so tam popotovali, so glede recimo kulture, sedanje kulture na Kitajskem v glavnem slabe, negativno. Pač neka agresija, ki jo čutiš nacisti, vse povsod, neka to in tako naprej. Ampak dolgoročno, ne, to ni verjetno ekspanzionistična civilizacija, kakor je bila, ali kakor je še deloma Amerika, ki je v zatonu, gotovo v tem zatonu ekspanzionizma ni. Ne? In zdaj, tudi če bi bila, zdaj si rečemo, v redu, recimo, da Kitajska, ko postane svetovna velesila, da skuša pač nekako osvojiti svet, ne, ne skozi valuto, ampak dejansko skozi recimo neko ekspanzijo, ne? Da skuša pač najprej zasesti recimo Sibirijo, ne, kakorkoli in tako naprej, črni scenarij. To preprosto v tem svetu ni več mogoče. Zakaj ni mogoče? Zaradi ravnotežja jedrskega orožja. Zato, ker vsak naprej ve, da pač to pomeni, ne, to je pa tisto, kar je govoril isto, ne, glede pač Metternicha in teh stvari. Danes to pomeni, da obstaja pač neko jedrsko ravnotežje in jasno, to pa en stran drži, da kdo ustvari orožje, ga ustvari za to, da ga bo tudi uporabil. Ampak zgodil se je nek tragičen pravzaprav paradoks, zelo tragičen. Ne. Gleda, 45, ta strahotni dogodek Hirošime in Nagasakija, je v bistvu, če cinično gledamo, je zagotovil, recimo, na nek način preprečil, ne, zelo sploh to, ta zavest, da obstaja atomsko orožje, ne, je nekako preprečil svetovno katastrofo v, recimo, 50-ih letih v obdobju hladne vojne, raketne krize in tako naprej. Zdaj, dobro, če gre za neko ekspanzijo, verjetno ta ekspanzija, recimo, Kitajske kot prihodne vele sile, se ne bo dogajala kot klasične, recimo, osvajalne vojne nad Rusijo, v Indijo, ker tega se jaz ne predstavljam več. Prav, ekspanzija bo drugačna. Ne? In ena varianta, ki je konkretna v vesolje, zdaj imam nek vesoljski program, ampak seveda, če ostajamo tukaj na Zemlji, gre za ekspanzijo kapitala, za ekspanzijo neke, recimo, finančne moči, pa meni se zdi ravno to tisto, kar je najbolj narobe razmišljanje, recimo, v stališče Evropejca, ne, tudi ta znamenita Lizbonska deklaracija in tako naprej, da kot Evropa, ne, more pa konkurirati na ekonomskem področju tem deželam. Ne bo in ne more. In druge stvari so pomembne, ki jih pač
ima Evropa zapovedi, ne samo te negativne izkušnje, pač kako se izogniti recimo totalitarnim režimom in svetovnim vojnama, ne? Ampak na vse zadnje tudi ravno, ne, tista grško-rimska kultura, če hočete, demokracija, vrednote, različnost, tolerantnost, vse paganita. Zlato pravilo, ne? To so stvari, ki so naš recimo izvozni artikel, ne? V ekonomiji smo zgubili in to bo pomagalo, tako pač je. No, skratka, mogoče sem bil malo predolg, ampak zato, da sem pač artikuliral svoje vprašanje. Da ponovim, prvo vprašanje je to, ne, ali ni že čas, da recimo, da nehamo pač tudi intelektualci s temi recimo negativnimi eskatologijami. Gledajte, mogoče še eno pripombo k temu, ne. Zdaj, če primerjamo katastrofo zgodovinsko, katera je bila v zgodovini znani velika recimo zgodovinska katastrofa civilizacije. Edina, ki je res zgodovinska katastrofa civilizacije je katastrofa rimske države. Sej, no, ampak kaj je sledilo? Sledilo je seveda eno obdobje barbarstva, preden so se stvari restrukturirali v srednjem veku, je bilo obdobje, ki je bilo zelo hudo, ne, civilizacijsko. Zdaj, kje smo mi tukaj, v tej analogiji, če to primerjamo, ne? Zdaj, če je nekako zelo preprosto, ne, če je Evropa Grčija, če je Amerika Rim, ne, pač sodobni, ne, potem smo mi, recimo, nekje v tem obdobju, kjer smo, ne, je, ko pač na steno prihaja Kitajska, Indija, Brazilija in tako naprej, ne, smo v nekem obdobju, ko se je Rim širil v neko takrat globalno civilizacijo. Se pravi, ko je te province, kot so recimo Galija in tako naprej, ko je začel Rim absorbirati vase. Ne? In seveda je to spremenilo sam Rim, gotovo, ne? Ampak tako da tukaj, da bi recimo prišel do nekega kolapsa Zahoda v tem smislu odnosu do te, no se zadnje sej, se oni še preveč prevzemajo tehnologije pa teh stvari. Mislim, se to je, Zahod se je globaliziral na tak način in še, jaz pa tako rečem, ne, še dobro, če bo Kitajska v tem, recimo v tej globalizaciji, ki jo je Zahod recimo nekak izvozil, ne, ali pa te druge države ohranila svojo recimo, da tako rečem, avtohtono kulturo in duhovnost, ne. A drugo vprašanje pa se navezuje seveda na prvo. Hvala, mogoče sem bil malo predal. Hvala. Ne, sploh ne. Lahko jaz čisto na kratko, apropo optimizma in pesimizma, to sem hotel reči, ne, in pesimistične. Jaz mislim, da je vprašanje optimističnega pogleda na svet bolj etično vprašanje kot vprašanje realnosti. Ne? Odločiti se je potrebno za pesimistični pogled na svet, zaradi tega, ker je težje uresničiti dobro življenje, ker je težje uresničiti življenje, v katerem ljudje dobro živimo, kot imeti pesimističen pogled. Ne? Linear... Eskatologija, ne, pesimista. Prosim, sej, ne? Linearni pogled na svet smo rekli, ali se konča z rajem na drugem svetu po koncu teh časov, ali pa z rajem na tem svetu, Mileani della era fašista, tisočletni rajh, konec zgodovine z nastankom komunizma, ne? 1806, bitka se mi zdi pri Jeni, ne? Naj bi Hegel uskliknil, ne? To je konec zgodovine, ne? Pravi evropska svoboda, a ne? Francoska svoboda je premagala pruski militarizem, ne? In ta stvar s koncem zgodovine jo potem obdela na en fin način Kožev, če se spomnite, ne? Kožev, ki gre pol za državnega uradnika v Brisel in tako naprej, o tem spregovori tudi Fukuyama, a ne? In skratka, znotraj, ne znotraj eschatoloških koncev, ampak pravi Fukuyama, ne, v liberalizmu naj bi se iztekla človeška zgodovina. Zdaj, jaz, če se vrnem, optimizem se mi zdi, potem, kar človek proizvaja, ne more biti optimist, to sem rekel, ampak postaja to bolj moralna dolžnost. Lejte, po mojem mnenju je največja iznajdba zahodne civilizacije zahodna svoboda. Mogoče Evropa jo ima priliko živeti svoboda, zakaj je velika iznajdba? Zaradi tega, ker smo iznajdli način, kako se ni treba ubijati in vsak ima lahko različno mnenje.
Ne? To je po moje velika iznajdba. Ali se da to izvažati? Ne, ne verjamem, ne vem. To je naša izkušnja. Vsaka pravi, da je vsaka človekova pravica skozi hektolitre ljudi. Ampak Kitajska in konkurenca z Evropo. Ne? Če Kitajska proizvede to za en cent, mi pa rabimo 100 centov, pomeni kaj? Da tist človek, ki to prodaja za en cent, ne more imeti ne tega, ne tega, ne dopusta, nima socialnega zvanja in tako naprej in tako naprej. Zdaj, če bo šel tam razvoj nekako naprej, morda bodo naraščale zahteve po bolj človečnem življenju. A ne? To človečnost lahko malo spodbuja Evropa, da reče, veste kaj, ne? Za izsuženskega dela rezultate ne bomo uvažali, ker nočemo razbijati svoje lastne ekonomije. Včeraj smo dobili predvčerajšnjem en dober poduk in mislim, da je dober poduk. Merklova na čelu nemške države pripoveduje o limitah, kako bi rekel, v zgornjem robu tistega, do kar še lahko prenese tolerantnosti zahodna civilizacija. A ne? V bistvu je upozorilo samim nam to, pa tudi upozorilo drugim, dotle lahko, naprej pa ne moramo. Kaj tujega, turškega, bosanskega, islamskega, kaj lahko mi sprememo in česa ne moremo. To je dobro, da je prišlo do tega, ker če bi ulica spregovorila, ulica spregovori pač z nekim nasiljem. A ne? No, apropo optimizma in pesimizma, to je moj pogled, povedala bosta tudi samo kolega. Kratko, ne? Ja. Jaz sem samo pesimist, ne, recimo, če gremo na to dihotomijo. Jaz sem govoril o negativni eskatologiji, tega ne enačim s pesimizmom. Ne. Pesimizem je vendar na nekaj drugega. Gre za pač to neko vizijo konca, ne, ki bodi si, da se projicira v neko pozitivno ali pa negativno. Ne, o tem govori. Špengler, tak, če jaz prav razumem, ne razume konec civilizacije s koncem človeštva. Ne? Ti imaš tudi, ko si rekel, tragedija konc Rima, ne? Gibon, ne? Ne razlaga konc Rima 476, ampak 1453, ne? Za njega se Rim potegne še kaj, ne? Mi pa, domnevam jaz, da šele oživljamo ponovno grško rimsko tradicijo, tisto, čemur bi se reklo paganitas. A ne? Paganitas pomeni pluralizem, pomeni različni ljudje, ki pridajo v agoro, govorijo in se jim ni treba bati, da jih bo kdo za to fajn preganil. To je naša formula, evropska formula, ki jo iznajdu izgleda en drug svet, jo tudi močneje živel in zgleda, da ne vem, če ima Evropa boljšo perspektivo. Za druge obrazce pa vemo, da so enostavnejši. Ne? Glede Kitajske, Kissinger, ki je veliko razmišljal o problemih vojne, grobe uporabe sile, je predlagal to pentarhijo. Ne? Mogoče bo šlo v tej smeri, ali je grožnja, da ima vsak dovolj atomskega orožja, da se po stokrat uniči, dovolj velika, da ni vojne, tega ne vem. Ve, zakaj se ne sme tako razmišljati? Ker 1915, 1914, nobeden ni imel atomskega orožja, pa vendar, pa ni bilo totalnega spopada med njimi. Ne? A veš? To je res, ampak je neka razlika med letom 14. Res, total, ne vem, idiotski čas, poslušajte. En tako inteligenten človek, kot je Husserl, začetek fenomenologov, človek, prefinega strukture duševne filozofske uno, ima predavanje na fakulteti v Nemčiji, kjer študente poučuje o pozitivnih stranih vojne, o nujni etični, moralni situaciji, v kateri bodo, če bodo stopili v vojno. To, kar si omenil, suprematisti, idealisti, marinetijevci grejo v vojno, poslušajte, svet je padel s tečajev, ne? In Husserl se ne spametuje toliko časa, dokler mu ne ubijejo sina, ne? Dokler mu ne ubijejo sina in dokler njegova država ne zgubi 5 milijonov ljudi in dokler njegova država samo za kako bi rekel, veste kaj, ni šlo drugače kot v nacizem. Demokracija je v tako velikem potonu, pomoru, zlomu ene civilizacije, ene družbe,